Ura je pet, gospod Vid se je odločil, da bo šel zdaj le na izlet. Pol urce imam časa, da spakiram, pol urce, da prijem do izhodišča, pa šprint gore. Tak sem, vse zadnji moment, vedno. Ne morem iz svoje kože. 1, 2, 3, let's go. Srednji vrh, 1853 metrov nadmorske višine. Takole, oči me je zapelil domač, ura je že 10 do 7. Se bom potrudil, da pridem do vrha pred mrakom. Počasovnici je dogor 4 urce, tako da bo spet padel en hitrostni rekord z moje strani. Ne? Ful razmišljam, če bi zlil stran par litrov vode, zato ker vem, da je ene 700 metrov višje ena pipca. Sam nisem prepričan, če bo kaj vode dala tokrat zaradi suša. Ne? Tako da sem si rekel, da bom raj bil na safe side, pa pač nesem malo več vode. Ne? Se pozna vsak kilogram v ruzaku, verjemte. Tako da le bomo videli, kaj prijem do tja, če bila ta odločitev dobra. Ne? Glih malo razmišljam, kaj sem vse kaj pozabil, ker sem se tako hitro spakiral, da zdaj sem se spomnil sam na kapo. Jo, na polički sem jo pustil. Lih preden sem šel, jo, zdaj bo vse teče dol po glavi. Ok, sem da ni skret papir imam, to je glaven. Zadnjič sem eno drisko dobil in glih, da sem ga dost vzeval. Tako da zdaj ga vedno vzamem, vsej pol rolce sabo. Ja, nekam počas mi gre, 3 ure 20 je še do srednjega vrha. To mu temi gor prišel fiks. Sem se rekel, daj moj traj na tale javorje v vrh, kaj je 1:15 čel tle, ne, da bi zahod to jel. Ne, to bi bil weak mindset. Če smo se odločili, da gremo na srednji vrh, bomo tudi prišli gor. Tako da, ali po dnevu ali pa po noč, ne zanima me. Nema predaje. Mal je manjkal pa popusto, ej. Pa bi kar na plan B prešal to. Ne. Te uno, kaj vidiš, da ti nekaj ne uspel, in spol pač, zakaj bi se lahko še probavil, dajmo raje eno lažjo varianto vsekati, ne. Pač nam ujel zahoda, tako je, bo pa verjetno vzhod zato toliko lepši srednjega vrha, kot pa stegnega javoroga vrha, ne. Moj zahod danes, ja. Vsej dež ne pada, ne, no, pač treba nekaj pozitivnega potegniti za vsake stvari, no. A daj, no, zaspomnim te tiste vode, ne, ki sem jo omenil na začetku. No, tukaj je, teče, ne. Ja, lahko bi si malo moči prehranil tehle 700 višincev, pa si šele tle natočil vodo, ampak lej, ne moraš vsega predvideti vnaprej, ne. Tak pač je, bom pa zdaj z veseljem par šlukov zajel. Dobra. Ajde, pejmo. Sam me še vedno vsake tok stisne, če kaj takole skoči za vogala po noč, to priznam. Je kar scary sam hoditi po hosti zvečer, ja. Zdaj domišljija na polno dela v vsakmu zvoku. Vse, kar slišaš, vse si predstavljaš. Uno, najbolj črn scenarij. Vedno, a ne. Možgani valjda potegnejo v sprednje, ne. Uno, vsak malo glasnejši zvok, zdaj pa z jih prišlo en med, da bi me pojedel. Prav adrenalinsko je tole, res. Tole hode po noč. Kar je ful fajn, zato ker posledično ne čutaš utrujenosti v nogah, a ne, ker te pač adrenalin žene naprej. Tako da, I like it. Na temle srednjem vrhu, na katerem bom danes prespal, sem imel veliko željo prespati že 3 leta nazaj. To je bilo glih takrat, ko me je začel to vse skup zanimati. Bila je zima in valjda mi doma noben ni pustil iti gora. Ne? Mislil sem v šotoru prespati, pač rekel so, ja, to bo zmrzno, ne? Da si ne boš kaj naredil, ni šanc, da bo ne greš. Ne? Pa sem jih pa probil prepričati, ja, se imaš, gor rušal je, a ne, pa se pol najdeš eno za veterje, pa se malo noter skrijaš, a ne, pa je pol malo bolj toplo, pa to, a ne. Jaz tudi nisem imel glih predstave, a ne, kako da to vse skup zgleda sploh. So pa na spanje, na vrh gore, po zimu vsi gledali kot nekaj ekstrema, ne, kar v bistvu je, a ne, ampak če se ga pač lotaš sistematično, je lahko zelo fajn izkušnja, no. Če se ga lotaš sistematično, zelo pomemben stavek, ja.
moraš vedeti, kva delaš, no. Ok, še ene 20 minutk. Pač, čisto vsi smo bimboti na začetku, pa nima veze, za kjero stvar gre. Treba se je naučiti na izkušnjah, a ne? Je pa fajn, če se ne spraviš v življenjsko nevarnost z nabiranjem le teh, a ne? Jaz upam, da nisem koga preveč zbudil zdale s tole lučjo. Če slučajno kdo misli iti spat po pogledu tegale videa, se upravičujem. Je mogo takle obrniti, ne? To je boljše. Ajde, še malo, gremo, gremo! Tako, ko grem sam v hribe, pa takrat, ko snemam za vlog, ne, sem včasih pravno, kva čem povedati za kamero, pač, presežem. Eni mislite, da je on to v izi naredil vse to, ne, sam, ko si sam je res težko, ko moraš prav pomisliti, kva bi rekel, ne. Medtem, ko če greš z nekom na izleta, ne, steče pogovor in je veliko lažje posneti vlog. Zaradi mojih navad, kot je recimo to, da se odločam, da grem na izlet en dan prej, ali pa še isti dan celo, a ne, grem zato potem pogosto sama, ne, ker ne najdem družbe v tok kratkem času. Grem pa definitivno, če bi mi dal za zbrat, ali grem sam ali pa z nekom, definitivno vedno v družbi, no. Ker je pač veliko bolj zabaven doživeti tako aventuro v dvoja, ne. Pač men osebno so vlogi, ki jih posnamem v družbi, veliko bolj zanimivi, kot pa te, v kateri grem sam na izlet, no. Ne vem, kva se pa vam zdi bolj, daj, spusti en komentar, da vidim. O, kako to scary zgleda. O, moj bog. Jaz tako hodim, pogledam prece in kar naenkrat se vame zazre, so ene 50 parov zelenih oči. Keni demoni so zgledali, pa sem videl, da so bile ovce. Tako, rabil sem 2 sekundi, da sem skontil, pač prav uno sem bil, what? O, tle je vse od teh drekcev, ej. Kam sem jaz dal, ej. Kam se bom jaz dal, da nam bil cel sran od tega. Ma, cel ta greben je pokakcan, brez izjene, ej. Ma, se treba malo spustiti. Najdem nek raven teren, ki bi bil primeren za spanje. Evo ti ga. Nope. Posodco. Evo, mislim, da smo najdel zmagovalen prostor. Dejansko v radiju pol metra okol ni nobenih kakcev, tako da... Ja, mogoče sem kanček preveč vode vzel, ne. Računal sem, da bom popil tako, ne vem, 3 litre do gor, popil sem pa samo 1 liter pa pol, tako da... Kvačemo, sem pa naredil zato toliko boljši trening, ki je bil ruzak težji, ne. Zdaj pa napast tele kajzerce, pa tole slaninca, ne. Kako bo dobro, ej. To je nevoljš, ko se res uno prezlojiš, zmatraš. Prav šmaril sem se, ful malo sem jedel po poti na vzgor, ko pač bolj si zmatran, boljši vkus ima hrana. To je prav eden najlepših trenutkov v lajfu presežen, ko prijaš ves mozgan gor na vrh gore in zagrizaš v en sandvič, jabok, kar kol. Tukaj gor na vrh gore je vsa hrana dobra, zato ko si lačen. Ko si lačen, boš pojedel vse. Tako, ko sem hodil, me je moja sestra Ana poklicala, Vita, si ti vzel pa te iz hladilnika? Pa sem rekel, mogoče? In je bila uno, Vita, pa te sem si jaz skupila, že včeri si mi ga pojedel. Jaz sem bil uno, sorry mate, zdaj ti ga težko nazaj prinesem, ne. Lahko ti ga provam vrš v dolino sam, dvom, da bo leto do tebe, ne. Koliko so lačen. Gremo. No, danes sem mi pa prav zaluštal malo bolj kmečke malce, ne. Evo, slaninca, kumarca, paprika, kajzerce, tale pa te. Hvala drugega rabeš. To je to. Pa dober tek. Benga ga ta sandvič, benga. Jana, res se bi ti rad zahvalil za tale namaz, ne. Pa iskreno, tudi če bi vedel, da je tvoj, bi ga vzel sabo. Kaj je res dober. Tokrat ne bo uspavan, ki je za lahko noč, zato ker je vid preveč zaspan. Tako da sem ukulele zaston tokrat zel sabo. Ampak lej, nikoli ne veš, kdaj ti pa še malo zabrenkate, ne. Ukulele je majhen, tako da ga lahko pač brez problema vedno vzam sabo. Včasih mi pač bolj paše poslušati musko, ne vem, na zvočniku, kot pa dejansko sam igrati. Zdaj sem poslušal svoje najljubše komade, gledal gor v zvezde in mi je bilo res top. Tako da se mi res ni dal brenkat, no. Lahko noč. Dobro jutro, dober dan. Ni lepšega, kot pa da te
takle sonček zbudi. Vzhod sem prespal, zato ker sem si rekel, da se hočem danes dobro naspet, ker sem zadnje dni bolj slabo spal in je res sedel. Oh, kako je lepo, ej. Po noč sem sanjil, da sem mogel predčasno vrh zapustiti, kaj nevihta prišla. To se mi toliko pogosto zgodi, res. Zgleda se res prav podzavestno bojim teh neviht. Pač to je realno edina stvar, ktera bi te mogel biti strah, ko greš skole prespet. Da te dobi na kakšnem grebenu, ej, si pečen. Pečen. Ta razgled, ej. Wow. Tamle pa vrh. Ene, 30 metrov pod njim sem prespal. Gremo zdaj še gor pogledat, ne. Kakšen razgled nudi. Krvavc, zvoh. Kalški greben, kokrško sedlo, grintovec, kočna, tole dolina, kokre, potem tale je velik javornik oziroma ženiklovec, storžič, tole je greben Košute, to je največji greben v Sloveniji, jaz sem pa prespal tamle gor na Košutnikovu turu. Tamle dol so Julici, potem tole je Kran, tamle zadi Škofja Loka, tle nekje so Medvode, kjer jaz živim, tole je Šmarna gora, Ljubljana se pa še vedem kopa v megli, ne. Tle sem neko jamo našel, pa zgleda kar globok, pojmo pogledat. Tle bi imel še prostora za prespet dejansko. Hudo, tam dol se še nek nadaljuje. Sam je kup tega kamna na metange, tako da se ne more iti še globje noter. Sik. Tako mi sem se not zbasil. Preveč priden v fitnesu, kvač ma. Life's a game made for everyone. And love is the prize. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Naš apartma je pospravljen. Zdaj pa bom se stopil po isti poti, tam pri tisti cerkvici, min katerem šel, Sveti Jakob se imenuje. Me sta pa pričakala mama pa Juš. Mi bomo pa šli skup z avtom nazaj do Medvod. Res je bilo fajn, aj. Ampak vsega lepega enkrat konc, ne. Tako da, gremo nazaj domov. Evo, sem že pri cerkvici tamle vzadje. Zdaj pa počakam, da prijeta mama pa Juš. Čez dve minutki ste rekla, dosta tle. Oooo! Juška! Ej, ne bomo šli v McDonald's, trukljamo tle jedel, ja? Čak sem, ja. Tamal je hotel v McDonald's iti, ne, ne? Podpiramo domače, ja? Ja. Je boljš kot McDonald's tole, ja? Velik, velik. Ja, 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 ja. Ruzak večji od njega. Mali vid Pintarič. Ja. Čakaj, Juš, jaz to prav vidim, ti sploh nisi imel nahrtnika sabo. Ja. Joj, dojenček, vse mu mama nos. Joj, joj, joj. 10 let star fant. Brez ruzaka, mu mora mama nositi. Sramota. Ja, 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 okej. Bom zrezal ven. To, kar rečem, da bom zrezal, pol vedno dam. Pol vedno pustim not. No, to je pa že boljši, ja. To je to, to je to. Kekac! Juš, malo boga zgledaš. Vid, kje je kopanje? Kaj se mi šel kopat? Evo ti moje kopanje danes. Sede. Sam je nekako propazana pa pretopla za me, tako da mrz tuš will do. Zadnjič sem otrokom z vasi obljubil, da si bomo en večer skupaj pogledali en moj vlog, tako da bom zdaj kar uveljavil tale Samsung projektor in ga bomo šli lepo na teraso projecirati. Me že čakajo zunaj. Takole, kable smo zvezali, ne? Ura je že 10, pozdravljen Urban, živjo Nija, živjo Nik. Ura je že 10 zvečer, tako da imate zdaj kar en tak privilegij, bi se lahko rekla, da ste še lahko budni.
Ja, neč, če smo zdaj le zalaufa tole mašino. Pa kjer vlog ćemo si pogledat, zadnjega ste že videli na skuti? Ne še. Tran, tran. Lej to, sam YouTube odprem, prvega me vrže ven na recommended. Ubijamo sceno, to je to. A dobro pojama, ne? Ja. Ja, ja, si noben ne upa, kaj drugega rečta, ne? Je lepo, a? Ja. Ja, ja. Tale projektor Samsung The Freestyle je res super za kakšne take kino večere. Pred par meseci, smo gledali finale Lige prvakov tle zun na terasi in je bilo res. Res je bila dobra izkušnja, no. Projektor projicira sliko do 2,5 metra diagonale v HD ločljivosti. Ima avtomatsko kalibracijo barv, tako da ga lahko projiciraš tudi na recimo oranžen zid, kot je tale fasada, ne? Mislim, meni je res the best, no. Kako se pa vam zdi? Je bilo fajn, no? Ja. Super. Super. Ajde, zdaj pa spat. Čop, čop, gremo. Gremo, da ne bom pol poslušal od vaših staršev, ne. Tale projektor je res top zadeva za večerna druženja s prijatelji. Vedno sem si želel imeti domač kino, tako da zdaj ta želja končno uresničena. Takole ta mali so že šli spat. Zdaj pa še eno serijo udarit za lahko noč, ne? Se vidimo. I just wanna spend this day with you. I just wanna play.